Pozdravljeni, sedmošolci. Tokrat spet osvajamo novo snov v šoli nadaljavo in tokrat spet preko krajšega videoposnetka. Kot si že navajen tega dela, bo ta videoposnetek služil, da osvojiš novo snov. In sicer snov današnje ure je, kako se je spremenila podoba slovenskih zgodovinskih dežel tam nekje v obdobju visokega oziroma poznega srednjega veka. Torej vse tiste procese oziroma dogodke, ki smo jih omenjali do sedaj v evropski zgodovini, bomo sedaj predstavili, kako so vplivali na izgled slovenskega ozemlja oziroma na izgled slovenskih zgodovinskih dežel. Torej, kot si že navajen, tvoja naloga je, da si priskrbiš oziroma, da si iz pedleta namenjenega zgodovini za sedmi razred, pridobiš delovni list, kjer je povzetek današnje snovi, ga izpolniš s pomočjo tega videoposnetka in tako osvojiš znanje o tej spremenjeni podobi zgodovinskih, slovenskih zgodovinskih dežel. Če pa želiš delati tudi brez videoposnetka oziroma, da si dodatno še pomagaš, lahko uporabiš naš učbenik, in sicer naš učbenik za zgodovino sedmi razred, te ta naslov čaka na straneh 120, 121 in pa do strani 122. Tako, če imaš stvari pripravljene, pa najboljše, da kar začnemo in poslušaš razlago, da tako izpolniš svoj delovni list. Torej, kako se je spremenila podoba slovenskih zgodovinskih dežel, oziroma, kako so ti procesi, ki so potekali posod po Evropi, vplivali na izgled slovenskih dežel. Torej, največjo spremembo je v izgledu slovenskih dežel pomenila nižinska kolonizacija. Torej, da ponovimo, kolonizacija pomeni pridobivanje neko novo, pridobivanje novih kmetijskih površin. In sicer, nižinska kolonizacija je prav tako zajela slovenske dežele. Značilna je bila tam nekje od 10. do 13. stoletja. Pedalci so na svojem ozemlju takrat pridobivali nove kmetijske in obdelovalne površine z izsekavanjem gozdov, z izsuševanjem močvirji, no in preseljevati oziroma naseljevati in obdelovati so že začeli tudi višje ležeče gričevnate predele svojega fevda. Takrat so tudi nastala številna nova naselja oziroma nove vasi in sicer nekako lahko spoznamo vasi, ki so nastale v obdobju nižinske kolonizacije, da nosijo v svojem imenu besedico vas. Tako je nastalo recimo polno naselje z imenom Nova vas, Srednja vas, Spodnja vas, tudi Zgornja vas in tako dalje. No potem, ko se je nekako ta nižinski prostor poselil oziroma so ga obdelali v maksimalni možni meri, se je fedalec oziroma so se posamezni fedalci odločili tudi za tako imenovano višinsko kolonizacijo. Višinska kolonizacija je na območju slovenskih dežel potekala v obdobju 13. do 15. stoletja. Takrat so pridobili nove kmetijske površine na više ležečih delih, hribovi, recimo poselili so pohorje, potem nastali so zaselki in pa samotne kmetije na območju Kamniško-Savinjskih Alp in pa tudi Karavank. Ti zaselki oziroma ta samotne kmetije ali pa majhna naselja pa so potem dobila ime Novaki, Rovte in tako dalje. Večinoma pa so se na teh novih samotnih višinskih kmetijah ukvarjali z živinorejo ali pa gozdarstvo. Tako, torej, višinska kolonizacija, še predtem pa nižinska kolonizacija sta dva procesa, ki sta spremenila izgled slovenskih zgodovinskih dežel. S procesom kolonizacije pa je bil povezan tudi nacionalni vidik. In sicer prišlo je tudi do nacionalnih sprememb na ozemlju današnje Slovenije. Kajti prebivalcev je v tistem času bilo premalo, da bi poselili te nove kmetijske oziroma te nove pridobljene površine. Zato so posamezni fedalci začeli na območje slovenskih dežel naseljevati prebivalce, predvsem iz avstrijskih oziroma nemških dežel, predvsem tega južno-nemškega dela, današnje Bavarske. Ne in seveda ti ljudje, ko so prišli v ta nova območja, so seboj prinesli svoje navade, svoj jezik, in tako se je začel tudi novi proces. Torej, posledice kolonizacije niso samo nova naselja, nove obdelovalne površine,
ampak se je zgodil tudi tako imenovani proces germanizacije. Germanizacija pomeni ponemčenje. In sicer to se je zgodilo, kot sem omenil, da so tuji fevdalci na to novo območje, ki so ga pridobili s kolonizacijo, pripeljali in naselili nove nemške prebivalce. S tem seveda, ko so ohranili svoje navade, običaje in jezik, so ti novi prebivalci ustvarjali tako imenovane jezikovne otoke. Ti nemško govoreči prebivalci so namreč živeli v krajih, na območjih, strnjeno, torej oblikovali so svoje naselja, svoje vasi, celotna območja so poselili in zato so nastali posebni nemški jezikovni otoki. S tem procesom germanizacije in s tem jezikovnimi otoki pa se je začelo dogajati, da se je slovenska etnična meja začela premikati oziroma pomikati vedno bolj proti jugu v korist nemškega prebivalstva oziroma nemškega govornega območja. Torej germanizacija ponemčenje in pa jezikovni otoki, posamezna območja, kjer so govorili nemški jezik oziroma so bili naseljeni nemško govoreči prebivalci. Druga posledica oziroma sprememba, ki se je zgodila v tistem času v slovenskih deželah, pa je trgovina. Sicer to obdobje, tako kot so po Evropi, je tudi na slovenskem povzročilo živahno trgovino. Zakaj je povzročilo to živahno trgovino oziroma kaj je pripomoglo k razvoju trgovine? K razvoju oziroma napredku trgovine je vsekakor pripomogla že prej omenjena kolonizacija. Torej naseljevanje, novega prebivalstva, širjenje obdelovalnih ozemelj, ti prebivalci so potrebovali stvari in seveda začeli so na to območje pač prihajati trgovci in razvijala se je trgovina zaradi kolonizacije. Seveda tudi napredek kmetijstva je povzročil razvoj trgovine, triletno oziroma na triletno kolobarjenje, ker je bilo več pridelka, več hrane, potem so to prodajali, menjavali in seveda s tem krepili trgovino. No, potem prišlo obdobje miru, konec je bilo vpadov Mađarov na to ozemlje in s tem se je seveda odprl prostor za sodelovanje in trgovanje. Seveda izboljšave prometov kljub tej vsej varnosti pa je bilo potrebno urediti trgovske poti in trgovske poti so se takrat povečale, širile in zato so seveda ljudje vedno bolj trgovali. Pojavljajo se tudi mitnice. Razvijala se je tudi obrt. Zakaj so bile mitnice? To so bile posebne takšne, kot bi rekli, nekakšne carine. Ne? Pri prehodu čez neko ozemlje so v mestih postavili mitnice, so morali trgovci plačati mitnino, potem recimo mostnine so pobirali pri prehodu čez kakšne pomembne mostove, kot bi danes lahko rekli nekakšno pobiranje cestnine, če primerjamo kratni današnji čas. Potem tudi, kot se rekel, obrt se razvija, torej vse to pripomore k razvoju gospodarstva. Ja, pomemben je tudi denar in sicer prva kovnica denarja na območju slovenskih dežel se je pojavila na Koroškem in sicer v kraju Breže. Tam so potem kovali denar, ki se je večinoma uporabljal na tem območju slovenskih zgodovinskih dežel. Prav tako kot drugje, po Evropi so se tudi v slovenskih deželah s temi denarnimi, bančnimi posli ukvarjali ljudje. No in zato so tudi v slovenskih večjih mestih nastajale judovske naselbine oziroma deli mest, kjer so živeli ljudje. Tako, torej tudi gospodarstvo je oživelo, potekala je tudi živahna trgovina in s to živitvijo trgovine so se tudi razvile te prometne poti oziroma trgovske poti in sicer, ki so bile navezane na že prej omenjene evropske poti, torej čez Alpe iz severne oziroma srednje Evrope proti jugu, potem pa so prav slovensko ozemlje prečkale recimo Ljubljanska ali tudi imenovana Kraška cesta, ki je peljala iz Štajerskega območja in Kranjske proti Primorju oziroma italijanskim mestom v Italiji, primorskim mestom v Italiji. S čim so trgovali? Izvažali torej na tuje
so prodajali oziroma iz slovenskih dežel je v tujino šlo v izvoz, se temu reče, različna živila in izdelki. Med drugim največ so prodajali medu, torej med, potem vino, usnje, živina, vosek, železo in različne kovinske izdelke. Kaj pa so uvažali, torej kaj so potrebovali, kar tega v zgodovinskih slovenskih deželah ni bilo, je bilo potrebno pripeljati od drugod, no in največ so uvažali oziroma od drugod so največ pripeljali žlahne kovine, recimo zlato, srebro, potem sol je bila izredno dragocena roba, spomnimo se samo, kdo je junak slovenski, ki je tihotapil sol, seveda Martin Krpan, potem tudi vino, neke druge vrste oziroma druge kakovosti, kot so ga gojili v slovenskih deželah, potem razne začimbe, ko se je okrepila ta mednarodna trgovina, različne dišave, ki niso uspevale v teh krajih, potem južno sadje, seveda, ki ga tu niso mogli gojiti zaradi podnebja, vse to so potem kupili drugje in pripeljali trgovci na naše območje in pa recimo razne tkanine, predvsem svila je bila dragocena oziroma zelo iskana roba, ki so jo potem pripeljali iz drugih delov sveta. Tako, niso pa s to trgovino služili samo trgovci. Ampak v to trgovino so se na ozemlju slovenskih dežel vključevali tudi prebivalci, ki so živeli ob teh glavnih prometnih poteh oziroma ob glavnih prometnih cestah, bodi si na kopnem ali pa po rekah, recimo so šle pomembne prometne poti. Tako so ljudje poleg neke svoje dejavnosti recimo zaslužili s tovorjenjem, to so bili tovorniki, potem čolnarji, ki so prevažali trgovce preko večjih rek, potem splavarji, recimo znani so koroški splavarji, ki so po reki Dravi vse do Črnega morja splavljali les. Potem različni, seveda, ljudje, ki so tu potovali, so potrebovali kakšno krepčilo, kakšno tudi se ostavi za nekaj dni, da se je naspal, spočil konje oziroma živino, ki so jo gnali po tej poti. Zato so tu nastajale številne krčme, obrtniki recimo so se vključevali v to trgovino, da so še svoje izdelke prodajali ali pa izdelke, ki so jih trgovci potrebovali za na pot, so potem prodajali ob teh glavnih cestah in pa različni kovači ter tudi drugi poklici oziroma druge obrti so služile na račun te trgovine, ki je potekala čez ozemlje Slovenije. Tako in seveda s tem vsem razvojem od kmetijstva, potem od razvoja obrti in trgovine, so tudi na slovenskem območju začela nastajati nova mesta oziroma so se začela obnavljati mesta, ki so mogoče že prej obstajala, pa so sedaj izgubila na pomenu. Zato v Sloveniji lahko delimo mesta, ki so nastala na dva načina oziroma poznamo dve skupini mest. Prva so primorska mesta, kot so recimo Koper, Izola, Piran, ki obstajajo še danes. To so mesta, ki so se večinoma ohranila iz časov antike, torej nekako iz časa Rimljanov, ko so bili Rimljani prisotni na tem slovenskem ozemlju. Ta mesta so torej ohranjena še iz antičnih časov in nadaljujejo svoje življenje tudi v srednji vek. No, je pa bilo na celini obratno. In sicer na celini pa je večino mest nastalo na novo. Bodi si na lokacijah, kjer so bila mesta že prej, predvsem tista iz rimskih časov, recimo Petovijo, ne, tuj, Celeja, Emona in tako dalje, pa so potem ta mesta malce zamrla ali so celo skoraj da propadla. No, v nekje 12. in 13. stoletju so ta mesta spet zaživela. Veliko mest pa se je tudi pojavilo popolnoma na novo, da so se razvila iz nekih manjših vasi, trgov, ne, in tako so nastala tudi številna povsem nova mesta na celini, na kopnem torej. Ne. Ta mesta so bila povezana svojo podeželsko okolico, ne, in v teh mestih so potem potekali določeni sejmi,
kjer so prodajali pridelke iz podeželja ali pa so obrtniki zamenjevali oziroma prodajali svoje izdelke ljudstvu, ki se je takrat našlo na sejmu ali pa tam živečim meščanom. Enako kot druge so tudi ta mesta na kopnem nastajala na križiščih pomembnih prometnih poti, pod cerkvami, ob rekah, pod gradovi in tako dalje in tako dalje. Torej, tako kot so pač nastajala vsa ostala mesta v Evropi in imela so tudi podobno oziroma enak izgled kot ostala evropska mesta. Torej, obzidje, ozke ulice, visoke, ozke hiše, tesno skupaj hiše, kar je seveda bila velika nevarnost, če izbruhne požar. In prav tako so imele iste težave, predvsem z onesnaženostjo oziroma nesnago, ki se je pojavljala na teh mestnih ulicah. No, in katera so bila ta pomembna mesta, ki so v srednjem veku nastala ali pa so se spet razvila in so obudila nekoč staro slavo tega svojega obstoja? Recimo Ptuj, ki ga vidimo tukaj na sliki, tu je spet dobil moč, svojo veljavo, ne, ker je na križišču pomembnih prometnih poti že iz rimskih časov vstal. Potem naslednje pomembno mesto je Ljubljana. Ljubljana se je takrat zelo povečala in postala pomembna zaradi te trgovskega poteka, ne, kot trgovsko križišče. Potem recimo Novo mesto, ki je nastalo sicer zaradi nekih obrambnih zadev, ampak je postalo potem tudi trgovsko in obrtno središče tega dolenjskega dela Slovenije. Potem recimo srednjeveška Škofja Loka je postalo eno tako pomembno mesto. Potem Kamnik in še številna druga mesta, ki jih ne omenjamo tukaj, oziroma so bila takrat mogoče manjša. Tako, torej to bi bilo vse za današnjo snov. Tvoja naloga ti je poznana. Izpolni delovni list, potem pa za povratno informacijo ga pošli na moj elektronski naslov in tvoja naloga je končana. Tako, hvala lepa in adijo.